Kakšne so vaše izkušnje oziroma predlogi v zvezi z dostopanjem do posojil bank? Elektronabava posluje v okviru mednarodnega podjetja Rexel in je vključena v sistem združevanja denarnih sredstev. Zelo velik pomen v podjetju dajemo dnevnemu spremljanju obratnega kapitala in pa seveda spremljanju mesečnega denarnega toka. Zdaj, kaj to točno pomeni? Zdaj, v okviru mesečno ustvarjanja viške denarnega toka mi konec meseca prenakažemo matični družbi na transakcijski račun. V primeru primanjkljaja ali določenih investicij pa potem ta denarna sredstva pokličemo nazaj. Zelo pomembna prednost teh združevanja denarnih sredstev je možnost internega financiranja. Kar pomeni zdaj to, je, da podjetje, ki ima višek denarnih sredstev in bi ta denarna sredstva naložila nekako v depozit ali druge finančne naložbe, drugo podjetje v družbi, v skupini, potem ta denarna sredstva, ki bi imela pa željo po pridobivanju posojil, pa se nekako tako združita in pride do internega financiranja. S katerimi tveganji se srečujete v poslovnih financah in kako jih obvladujete? Dnevna tveganja v našem poslovanju so vsekakor tveganja neplačil. Zdaj, elektronabava s široko ponudbo elektrotehničnega materiala in dosti razvejano mrežo, prodajno mrežo, posluje tako v dejavnosti trgovine, industrije. Ne nazadnje smo pa kljub vsemu zelo povezani še z dejavnostjo gradbeništva, ker so pa tveganja neplačil še kljub vsemu prisotna, zelo prisotna. Podjetje se mora pri teh tveganjih že v samem štartu posla dobro pripraviti na to. In ta tveganja mora pred podpisom pogodbe že prepoznati, da se jih nekako izključi. Kaj pri tem vpliva, da prepoznamo ta tveganja, je pa poznavanje dobro posla in prepoznavanje tveganja in pa nenehno spremljanje pač bonitet poslovnih partnerjev oziroma subjektov. Kako vidite vlogo poslovnega finančnika jutri? Zdaj, tradicionalno dojemanje finančnika je nekako videno kot, da kontrolira, poroča, opozarja na napake, predvid nekaka tveganja. Zdaj, jutri ne vidim, da bi bila ta vloga bistveno drugačna. To so njegove osnovne vloge. Vendar pa finančnik mora zelo dobro poznati vsa, spremljati zakonodajo, tako davčno, pravno. Ne nazadnje, mora postati pa tudi zelo dober komunikator, zelo dober imeti povezan tim sodelavcev, zelo močen tim sodelavcev, ker ne nazadnje, tim je močen to, kar je njegov najšibkejši člen. Bistvo tega je, da zna tudi ta svoja znanja, ki jih lahko rečemo, da mora imeti svoje zelo veliko, ker pozna poslovanje celotnega podjetja, da ga zna podajati naprej in usmerjati zaposlene, tako bom rekla, prodajnike in ostale profile, ki ta znanja potrebujejo. Tako da jutri se mora prilagoditi trgu, iskati rešitve, priložnosti, po drugi strani pa mora zaposlovanje izluščati na podlagi morje teh informacij, pridobiti natančno, vedeti, katere so tiste informacije, ki mu služijo za dobro podporo odločanja.